Živijo, smo spet skupaj v enem liveu, Facebook liveu. Moj gost bo danes tudi ponovno Nenad Petković, tako da ga bomo kar povabili, pa bomo pa majčkeno počakali, da se naberemo. Ok? Če je kdo z mano, naj mi prosim napiše, če se vidi, sliši. Če je kdo z mano, naj prosim napiše, če se vse v redu vidi, če se vse sliši. Nenad gleda. Ok. Ga bomo povabili. Dodaj. Evo. Videti, če nam bo uspel. Maj počakamo, še kdo zraven gleda. Hello. Hello. Kako? Hello everybody. V Srbiji. U Srbiji je proleće. Kod nas isto. Divno vreme i doduše ja radim ceo dan, tako da, ali moram da odvojim bar 1 sat vremena da prošetam. Tako da radujem se, volim ovako vreme, konačno. Prija. Odmah je lepša energija. Živijo, se vidi in sliši, super, super. Evo, šta ćemo sad? Da malo sačekamo da se ljudi skupljuju. Može, da. Šta ima kod tebe? Kod nas je sunce, vidiš kakva sam. Kao da sam iz Havaja. Zato što ti šetaš i to je divno. Da, šetam, ja volim šetnu. Divno. Bila sam u šetni sa psima i napravila jedan zoom, stavila sam telefon na drvo, tako da je bilo baš prijatno. Divno. To i onda sam došla kući, imala drugi zoom sa jednom gospođom i sad imam s tobom. Divno. I onda još radim ove sa, kako to kažete, stranke. Klijenti, da. Da, sa klijentima 1 na 1, tako da imam pun dan, evo. Bravo, i ja isto. Evo i sad sam baš imao, možda bi baš bilo interesantno da podelim iskustvo, zato što je vezano za ovu temu, za to preterano razmišljanje, za analiziranje, za negativne misli. Čovjek je sam sebi bukvalno napravio u glavi takvu neku priču. Desila se neka potpuno bezazlena situacija sa sinom, nešto na internetu, ali ništa strašno. Međutim, čovjek koji ne radi, koji sedi ceo dan kod kuće, on samo razmišlja. I on je napravio od te situacije sebi takav problem da se osjeća stalno loše, da je upao u anksioznost, da nemir i napetost samo zbog tog svog preteranog razmišljanja. I onda smo mi radili, on je sada dosta bolje, mislim da je potpuno izašao iz cijele te priče, ali to je trajalo. Mi smo radili nekih 1.5 mjeseci i stvarno je trebalo da se on oslobodi toga. Da shvati da jednostavno prvo sam sebi sve radi, a da shvati da te misli, da se vezuje za misli koje uopšte nisu istina. Jer to je ono što ljudi rade. A kako će znati? Pa svaka misao koja ti donese neki loš osjećaj, odmah možeš da znaš da je to iluzija, da je to laž, da to nije istina. Jer jedina istina su misli koje ti donose divan osjećaj. Znači, to je naša istina. I onda smo mi stvarno puno na tome radili i kroz peat i uopšte ovako kroz rad. I stvarno se čovjek prvo prestao da pije antidepresive, što je meni bilo wow. Tako da, eto, to je neko moje baš današnje iskustvo da je moguće, da možete da zaustavite svoje misli, da možete da vi upravljate svojim mislima, a ne one vama, jer vi imate svoje misli i vi možete njima da upravljate. I možete da birate svoje misli. To je onako ključ. Evo, super Nenad, hvala. Evo, ima nas dosta sad. Živijo Anita, živijo Ines, živijo, ne vidim več.
Zdaj, če ima kdo kakršnokoli vprašanje tekom tega live-a, predavanja, kakorkoli predajanja informacij, so vprašanja zelo dobrodošla. Zdaj, zelo na hitro se bom jaz predstavila, pa se bo še Nenad predstavil, ker se v vsakem live-u predstavima. Pa bomo pa šli na vprašanja, ki jih je Nenad dobil, ki sem jih jaz dobila, da vam bomo malo glede misli razložili, ker osnova je misel. Se pravi, jaz sem Nataša Meznarič, prihajam iz Žalca, sem mamica 2 otrok, coachinja, mentorca, imam svoj avtorski program, spletni program Pot do sreče in notranjega miru. Najdete me na YouTubeu pod Planet ljubezni. Imam pa eno lepo izkušnjo, ki jo želim danes, boste prvi, ki jo boste zvedeli, se pravi, včeraj sem predavala v zaporih, Nenad, kazala sem ti, da idem jutri v zatvor, so me povabili v zapore. In to je eno toliko lepa izkušnja, toliko ene radosti, toliko ene sreče, toliko enih vprašanj, ko sem jih včeraj dobila od teh fantov, nisem še nikoli v življenju na nobenem predavanju dobila, pa predavam po celi Sloveniji. Se pravi, bili so zelo odprti za informacije, ko sem jim predajala, ampak tema ali pa rdeča nit celega predavanja so bile misli. Se pravi, dragi moji, vse se začne pri misli. Vse se začne pri misli. Zdaj pa tako je Nenad rekel, ali boste mislili misli, ki vas podpirajo, ali boste pa destruktivne misli mislili in sami vse povzročali življenje, ki ga ne želite živeti. Ok, pustimo zdaj občutke, ostanimo danes pri mislih. Iz misli se potem rodi občutek. Ampak izkušnja, ko sem jo pa včeraj dobila v zaporu, ko sem predavala ljudem, je pa sledeča. Po predavanju sem jaz tam tem vodjam zapora, pa varnostniki, pa ne vem, kjer vse so bili, rekla, da kak bi bilo smiselno, recimo, če poznate Ho'oponopono, to tudi vam svetujem, Ho'oponopono, da poslušate, krasna tehnika meditativna, s katero se vam definitivno čez čas umirijo misli. Ampak tako je Nenad rekel, ne gre čez noč, on je 1 mesec, pa pol, 2 meseca s človekom delal, da se je malo stanje izboljšalo, vi pa bi želeli instant rešitve. Tega ni. Živijo Aleksandra, bo ta z Nenadom stopila v kontakt, bom nad tem live-om dala gor njegov e-mail, lahko mu pa tudi pišete na zasebno sporočilo, bom vse povedala. Počakajte zdaj lepo zraven, da to povem, to izkušnjo. Zdaj pa dobro poslušajte, ker vam bom res povedala en zelo velik uvid, od katerega je odvisno, kako se odvijajo življenja tudi v vaših službah, v vaših družinah, v vaših skupnostih. V mojem primeru je bilo to v zaporu. In ko sem imela predavanje, ampak tanka je meja, ni meje med nekom, ko pristane tam not, ali pa med nami, ko smo kao na svobodi. Ni meje, dragi moji, tako ni meje med depresijo, pa med tem, da sem jaz danes zdrava. Ampak vse se začne pri misli. Vse se začne pri eni mali mejceni misli, ki jo mislite, tako dolgo jo mislite, da postane občutek in da postane vaša realnost, vaše življenje, vaša fizična realnost, resničnost, bom temu rekla. Evo, moj sin je zraven, evo, gleda moj sin. Pozdrav. Pa baš pričam o tome, kako mi je išlo juče. V glavnem, in potem sem jaz rekla tej gospej, ko vodi te ljudi, socialni delavki in vsem temu zaporu, ko so rekli, ful velikrat se vrnejo nazaj v zapor, pa sej ne bojo meditirali, pa sej ne bojo vizualizirali, pa sej ne bojo pisali hvaležnosti, pa tak naprej. Dragi moji, pri teh mislih se začne. Svet bi lahko bil v enem dnevu lepši, boljši, takršnega, kakor si ga želimo, če bi tudi v takih institucijah razmišljali o tem, kar želijo doseči pri teh ljudeh. Dobro me zdaj poslušajte, to se gre za vaše otroke, partnerske odnose, službo, karkoli. Kjerkoli ste.
Ker če razmišljamo, nič se ne bo spremenilo, ne bojo meditirali, ne bojo vizualizirali, velikrat se bojo še vrnili nazaj. Kaj delamo s tem? Kreiramo, ustvarjamo točno to realnost, v kateri se bo to zgodilo. In zato je na nas ali pa na vas, ko delate v nekih institucijah, ko je več ljudi, imate pod seboj 100, 200, 300, 400 ljudi, vaša misel ustvarja realnost teh ljudi in vi lahko na podlagi vaših misli spremenite realnost. Realnost je res, da so oni v zaporu, da ste vi v partnerskih odnosih, ko jih ne marate, da imate pomanjkanje denarja. Vse to je res, jaz vas razumem, da je to res. Ampak z mislijo boste lahko vse to spremenite. Vse, popolnoma vse. In to je zdaj to, kar vam želela danes na začetku predati, koliko je res pomembna misel. Ništa ne more rešiti. Aleksandra piše, da ji ništa ne pomaže, ne mogo se rešiti katastrofalnih misli, strahova za deco, sve sam probila godina, ništa pomaže. Ok, Aleksandra, bom jaz zdaj besedo predala Nenadu, pa bo Nenad iz svojega spektra povedal, pa bom pa še jaz iz svojega. Boštjan, živjo. V glavnem, da se, Aleksandra, če sem jaz lahko 24/7 imela misli o samomoru, da ne naredim samomor, pa sem jih pretransformirala, potem zmorete tudi vi. Zdaj pa, Nenad, razumel si? Tako je. Ako samo jedna osoba može nešto, onda mogu svi. To je važno da razumete i gledajte osobe i pratite osobe i slušajte osobe koje su to uradile. Znači, gledajte rezultate ljudi koje pratite i koje birate da vam budu učitelji. Danas svi mogu da pričaju, ali su vrlo važni rezultati. Šta si ti uradio u svom životu? Svi možemo da naučimo iz knjiga teoriju, metode, ali šta si ti uradio? A ja ću mnogo više da pričam na predavanju 19. marta šta sam ja sve uradio, ali generalno, evo, ako me još uvijek ne znate, dr. Nenad Petković, bavim se pre svega PEAT metodama, trener, praktičar, ali i drugim različitim metodama, i NLP-a, i energetskog isceljivanja, i razne neke stvari iskustvene, nešto sam učio, a nešto sam kroz iskustvo sam primjenjivao na sebi i donelo mi je rezultate, tako da sada to isto radim sa vama. Znači, možete me kontaktirati ili na mail, ili ovdje na Facebooku, Messengeru, odgovaram, TikTok, Instagram, znači sve mreže. YouTube, naravno. Što se tiče, prvo mi je došlo odmah samo jednu rečenicu vezano za tvoje iskustvo u zatvoru. Jako je važno da ljudi razumeju da je sve u nama. I čitav život je naša percepcija. Neko može da bude zaista u zatvoru, u fizičkom, stvarnom zatvoru, a da se osjeća slobodno. Da. A isto tako, 90% ljudi koji nisu u zatvoru nisu slobodni. Ne osjećaju se slobodno. Isto im je kao da su u zatvoru, ali su u zatvoru u kome sami sebe drže. Sami sebe drže u zatvoru svojim mislima. Znači svojim doživljajem života, sveta, realnosti, osjećaju se zarobljeno. I to nije život. Mislim, da li je to život? Da li birate takav život za sebe? Ne. I također ću sada samo u jednoj rečenici, ja opet mnogo više na predavanju, sve polazi od misli, kako je Nataša i rekla. Misao je uvek ta prva. Kada dođe misao, ne zakačite se vi za svaku misao koja vam dođe. Zakačite se za onu koja u vama izazove emociju. Straha najčešće, brige, tuge, panike i tako dalje. Zakačite se za tu misao, dođe emocija, iz te emocije vi radite neku akciju, znači nešto preduzmete, iz straha najčešće. Te akcije definišu vaše ponašanje, vi počnete tako da se ponašate i to postaje vaša navika. I to je život. Skup navika. Tome ću detaljno da pričam na predavanju, ali to je ono što je glavna šema. Ako želite da znate šta je život, vaš život je skup vaših navika. A svaka navika polazi od misli. Znači idemo misao, emocija, akcija neka, te akcije definišu vaše ponašanje,
a kada ponavljate ponašanje, to postaje vaša navika. I upravo na nivou misli i na nivou emocija, ja radim sa ljudima pomoću PEAT metoda, znači kad promenimo misli, kad oslobodimo emocije, menjaju se akcije, menja se vaše ponašanje, dobijate nove navike i vaš život zapravo postaje drugačiji. Vrlo je jednostavno i u praksi, u radu je još lakše, zaista. Iako mislite da je to teško i da se to teško menja, ne mora da bude. Zaista ne mora da bude teško. Ja imam iskustva sa velikim brojem ljudi koji su stvarno, eto, za 5 nekih termina, za mesec dana, mesec i po dana, gotovo transformisali svoj život. Stvarno je samo odluka važna. Kada vi zaista osetite u sebi da je dosta, da nema više dalje, znači donesete tu odluku da želite novi život, nove misli, to se onda lako rešava uz našu pomoć, naravno. Tako da slobodno pitajte, pišite, tu sam za sve. Govori još nešto da ja priključim, ovo mi je išlo mogu svetlo. Ja da pričam koliko hoćeš. Ali pa dobro se vidi. Evo, Boris kaže pozdrav Nataša i Nenad, Dunja zdravo. Uglavnem, gospa Aleksandra, da se, ampak komu uspe, komu pa ne. Uspe tismu, dobro me poslušajte, uspe tismu, ki bo vse naredil za to, da bo prišel ven iz tega pekla. Ker jaz vem, da ste v peklu, ker sem bila v tistem peklu. Kaj pa pomeni vse? Da bo svoj čas, energijo in tudi denar vložil v to, da pride iz tega pekla ven in si poiskal pomoč. Ker ko si poiščete pomoč, greste po vašo moč. Okay? In tu ni izgovorov. Nimam denarja, ne morem, ne da se mi. In kaj je potrebno? Konstantna vaja, disciplina. Vi zdaj mislite, da so vaše misli resnične in da je to, kar se vam dogaja v vašem življenju, resnično. Ni resnično, iluzija je. Edino, kar je resnično v tem življenju, pa še to lahko rečemo, da je iluzija, je življenje kot pravljica. In ko je kot pravljica, to je resnično. Ko bi nekdo rekel, je prelepo, da bi bilo resnično. In takrat, ko vam je prelepo, takrat je resnično. Po to ste prišli sem na zemljo. In kaj se mi je utrnilo ob tem, kar je Nenad govoril? Se pravi, imamo misel. Iz misli se rodi občutek. Iz občutkov pa mi delamo svoje izbire, tako je Nenad rekel, akcije v življenju. In naše življenje je posledica tega, iz kakega občutka smo določeno akcijo, bom rekla, odločitev, izbiro naredili. In zato je tako pomembno, da imate prijetne misli. Kdo pa vpliva na vaše misli? Kdo jih kontrolira? Kaj mislite? Napišite malo od spodaj. Vi imate to moč, da kontrolirate svoje misli. Jaz vem, da na začetku je težko, ampak če vam 10-krat na dan uspe misel skontrolirati, se pravi jo zaustaviti, preusmeriti, vaja, milijonkrat vaja, nič druga. Ampak v vsem tem bom z Nenadom več govorila na predavanju 19. marca o 5. popoldne v Ljubljani. Naslov predavanja je Vrnitev v zavest. Za koga ni predavanje primerno, bom prvo povedala. Ni primerno za ljudi, ki nočete čisto nobene spremembe v življenju narediti. Ni primerno za ljudi, ki vam je žal investirati nekaj denarja za to, da bi spremenili popolnoma svoje življenje. In tudi ni primerno za ljudi, ki boste še naprej v vlogi žrtve in se smilili sami sebi, kot da bi prevzeli odgovornost nad svojim življenjem. Aleksandra in podobni, noben drug ni odgovoren za to, kar se vam dogaja v življenju, kot vi sami. In prvi korak je, sprejmem te misli, ok? To je prvi korak, da jih sprejmem. Drugi korak je pa, da sprejmete odgovornost. Ok, zdaj pa Aleksandra in podobni, vas sprašujem, kak vi, če jaz pravim, da mi
smo odgovorni za svoje življenje, pa da vse, kar živimo v življenju, si povzročamo sami. Kako mislite, da vplivate, tako Aleksandra sprašuje, ako je dete v pitanju, če je otrok A vi mislite, da imate otroka radi zato, ker vas skrbi za njega? Ne. Če skrbi so največja budalaščina, kar se je s tem zmislil. Če imate res otroka radi, potem boste vse naredili za to, da boste nehali blesave misli misliti, pa da vas bo nehal za otroka skrbeti. Naslednje moje vprašanje je, a verjamete v Boga, verjamete v energijo? In glih tisti, ko vas najbolj skrbi, rečete, verjamem v Boga. Če vi verjamete v Boga, pa vas ne bo skrbel, pa boste zaupali njemu, zaupali, da je vaš otrok v dobrih rokah, zaupali, da bo vse v redu, zaupali, da bo končni rezultat tako, kot si ga želite. Je tak, Nenad? A to me stvarno nervira, kad ljudi kažu da vjeruju u Boga ili u nešto i onda se nerviraju i... Strahuju, puni strahova, puni brige, pa u šta veruješ onda? Zašto? Mislim, to je ona čuvena rečenica, ako veruješ Bogu, čega se bojiš? Da. Ako ne veruješ, čemu se nadaš? Znači, mi stvarno ne možemo ništa sami. Mi moramo da budemo u kontaktu sa tom višom silom. Ona nas je stvorila, nema dalje. Ali ovo pitanje je baš zavezano za decu. Pa da li misliš da ćeš pomoći svom detetu ako si u strahu? Ne. Znači, najvažnija stvar da roditelj sredi sebe. Kad si ti dobro, kad se ti dobro osjećaš, automatski se to preslikava i na decu. Znači, nema straha. Strah može samo da ti donese još dodatnih razloga za strah. Ništa drugo. Zašto je ljudima teško da izađu iz negativnih emocija? Upravo ono što sam malo pre rekao. Navika. Znači, navikli ste se da mislite negativno. Navikli ste svoje telo da osjeća neprijatne emocije. Pritisak, tugu, strah, brigu, zabrinutost. Navikli ste telo. Telo vam već tako funkcioniše. I naravno da nije lako i da ne može preko noći sad sve to da se promeni, ali je moguće. Ako ste 30 godina navikavali svoje telo na negativno, i ako vam ja kažem da za mesec i po dana možete da ga naviknete na pozitivno, da li vam treba dodatni dokaz, potvrda i bilo šta? Znači, moguće je. Moguće je zaista, ali je teško ljudima jer su ušli u naviku. Od ujutru kad se probude, prva misao im je negativna, dođe negativna emocija i krenu u taj krug, u tu spiralu i ne mogu da se iščupaju iz toga. Jednostavno navika. Sad napravite naviku na pozitivno i onda vam nema kraja. Više vas niko ne može zaustaviti. Nema šansi. Tako, ali moguće je. Znači, teško je zaustaviti, teško je promeniti misli jer ste stekli naviku. Ja to kažem i za ljudima koji mi se javljaju, imaju anksioznost, pa misle da je to neka velika bolest, teška. I ja stalno ponavljam, po mom mišljenju, anksioznost nije bolest. To je samo stanje u koje ste uveli sebe navikom na negativu. Znači, navikli ste se na negativne razmišljanja, negativne emocije i osjećate napetost, stalnu brigu, strah, paniku i sve to zajedno čini anksioznost. A napravljena je od toga nekako velika priča u posljednje vreme, puno lekova se prepisuje za anksioznost, sve ima svoju pozadinu, radio sam u farmaceutskoj industriji, znam kako sve izgleda i sa druge strane, ali kažem vam, nemojte da vas ubeđuju to da ste vi bolesni ako ste anksiozni. Ne, samo shvatite da ste se navikli na negativne misli i kada to promenite, nestaje i napetost, nestaju i brige i strahovi, vi živite onako sa jednim poverenjem u tog Boga koga već verujete. Ja. Živijo Ines, moja draga, živijo. Ja, zdaj pa, kaj je meni zdaj vmes, mi dva z Nenadom se tako lepo dopolnjujemo. Nekaj vam bom povedala. Nič vam ne prodajamo, ampak vam ponujamo rešitev. Nič ne prodajamo. Nenad je trener, vrhunski trener PEAT metode, katera res lahko pretransformira vaše življenje. O tem bomo govorila na predavanju v Ljubljani 19. marca. Tudi
predstavil, jo bo povedal, kakšne rezultate dosega z njo. Jaz bom kmalu prilepila link, se še dela, moja ekipa dela link da se boste lahko prijavili, da boste lahko plačali. Za ceno 2 kino vstopnic boste dobili tako predavanje, ko ga še v Sloveniji ni bilo. To vam garantiram. Ker že zdaj vidite, kaj se dogaja, tam bomo pa še bolj jasna, bolj specifična, še več vam bomo povedala. Jaz bom z vami delila korake, metode, ki so meni pomagale, zato da sem danes tu, kjer sem. In še enkrat poudarjam, verjamem, da med vami, vsemi, ko ste danes tu zraven, ni človeka, ko bi imel 24 ur na dan, vsak dan, vsako sekundo, neprijetno, negativno misel, tako kot sem jaz imela. Kaj pa zdravi, Aleksandra, ko mi pišete, da pijete lekove? Zdravi narava, zdravi to, da se brsnete v rit, pa greste vsak dan v en hrib, da se prešvicate, da se nadihate. Tudi, ko je težko, to zdravi. Zdravijo sprehodi, zdravi objemanje dreves, zdravi lepa glasba, zdravi meditacija, zdravi vizualizacija, zdravi nova zgodba, zdravi milijon drugih stvari. Tablete ne zdravijo, ker če bi tablete zdravile, bi bili vsi vzdravljeni, pa bi iz vojnika, pa iz pola, pa ne vem, kje prišli zdravi ven. Pa nasmejani, pa srečni. Lahko pa v enem trenutku oblažijo, tako so meni antidepresivi. Zdaj tu pišete, da ne bi, Bog ne da, jaz nisem doktor, pa nič, pejte vi doktor in pite tablete, koliko hočete. Jaz govorim samo svojo izkušnjo, čisto nič druga ne delim z vami. In če je meni rata, lahko vsak mu rata. Gre se za to, da ste se vi zdaj prepričali, da vam tablete vas ohranjajo pri življenju, Aleksandra. To je vaše prepričanje in to prepričanje živite. Jaz pa nisem doktorjem verjela, ko so rekli, do konca življenja boš na tabletih. Jaz jim pa nisem verjela. Jaz sem si pa svojo realnost sama naredila in danes živim svoje sanje. Predavam po celi Sloveniji, predavam po Hrvaški, vabijo me turistične agencije, kam naj pridem predavati in tak naprej. Danes živim svoje sanje, bila sem v večjem peklu, kot ste vi. Se pravi, sem vam živi dokaz, da se da, pred vašimi očmi sem se pretransformirala. In kaj, se pravi, mi je tu še prišlo, kak naj jaz pomagam otroku, če jaz nimam samozavesti? Kak naj jaz pomagam svojemu otroku, če jaz nimam dobre samopodobe? Kak naj imam jaz otroka rada, če jaz sama sebe nimam rada? Razumete, ljudje dragi? Ne morem jaz zato nobenemu naprej. In tako je Nenad rekel, prvo zrihtite sebe. Pri nas se začne. Vse posejte semena, ljubezni, radosti, veselja, hvaležnosti, če se želite. Pa boste pa lahko delili to naprej. Več na predavanju 19.3. Zdaj lahko naprej še jamrate, pa naprej se sami sebi smirite. Lahko pa pridete na predavanje, ki vam bo spremenilo življenje. Zdaj bomo pa točno videli, kdo še želi naprej jamrati, kdo še želi sam sebi smiriti in kdo se bo pojavil na predavanje. Z Nenadom smo tu z vsem srcem za vas, da pomagamo čim večjemu številu ljudi. Jaz za svojim programom Pot do sreče in notranjega miru, Nenad s PEAT metodo. Zakaj sem ga jaz pripeljala v Slovenijo? Zato, ker je moj mentor, trener PEAT metode in zato, ker meni PEAT metoda pomaga in zato, ker si želim, da bi še komu drugemu pomagala s tem. Meni je vseeno, se za Nenada ali za mene odločite, ali pa za Francija. Sam naredite prehoditi že nekaj, da boste imeli lepše življenje. Sad sam se opet. Tako je. Ali stvarno je tako. Znači, to je negde prirodno u svakom čoveku kada vidiš, kada ti imaš probleme i kada ti nešto pomogne, neka tehnika, neka metoda, neko učenje, odmah se u meni javila želja da ja to širim dalje. Da prosto, ako je meni pomoglo, pa ima još hiljade i hiljade ljudi kojima treba pomoć. I zašto da ja ne podelim ono što je meni pomoglo. I to mi je glavna misija i glavna svrha, glavni cilj. Jednostavno, da što više ljudi osjeti tu dobrobit od svega što ja znam, što sam na sebi radio, kao i Nataša. Znači, sebe sam prvo sredio. Prvo sebe. Jer ja ne bih mogao da stanem ispred bilo koga, da nešto pričam, da nešto učim, a da sam ne verujem u to i da sam nisam dobio rezultate za sve te metode. Ja bih sada, ako se ti slažeš,
samo jednu fenomenalnu, pa nije to ni vežba, nego eto jednu informaciju. Kako možete trenutno da zaustavite taj nalet negativnih misli? Zašto imate sve te misli? Jer niste u sadašnjem trenutku. Otišli ste u budućnost, brinete o nečemu što se 99% neće desiti nikada, ali vi brinete i imate sve te misli. Kako se vratiti trenutno u sadašnji trenutak i osloboditi se svih negativnih misli kad vas napadnu? Jer mene to često pitaju, šta ću kad me napadnu misli? Pa napadnute tvoje misli, znači ti si ih pustio tu. Šta raditi? Kako zaustaviti? Tako što ćeš samo da staneš, da zatvoriš, i u stvari ne moraš ni da zatvaraš oči i da se skoncentrišeš na svoja čula. Znači, šta sada u ovom trenutku vidim? Šta sada u ovom trenutku čujem? Šta mogu da dodirnem? Kakav mi je sada ukus u ustima? Kakav miris sada osjećam? Za ovo vam treba pola minuta. Minut. Momentalno se vraćate u sadašnji trenutak. Znači, naša čula su nam data upravo da ih koristimo, da budemo prisutni u trenutku. Čim mi nismo prisutni i nismo svesni šta čujemo, šta vidimo, šta osjećamo, znači mi nismo prisutni, mi smo otišli negde u budućnost, u prošlost, a život je sada. Ne možete da očekujete da vam život nešto daruje ako vi niste prisutni. To je kao kad naručite nešto, a odete od kuće. Kurir kuca, nema nikog, doviđenja, vraća se paket. Isto život funkcioniše. Moraš da budeš ovde, prisutan, u životu, sada, da bi ti stiglo to što želiš. Tako da ova vežba vam je fenomenalna, znači samo kad shvatite da vas je obuzelo, da su vas obuzele te misli i da se loše osjećate, samo staneš, čula i vraćaš se u sadašnji trenutak. Probajte i baš nam pišite kakvi su vam utisci. Okay. Mislim, ne morate sad, nego kad vam se desi, pišite. Hvala, Nenad. In zdaj bomo počasi zaključila ta live. Javljama se vam ponovno, bom obvestila vas na Facebooku. Vse glede predavanja 19.3. v Ljubljani bo tu nad tem videom napisan, ali pa od spodaj v komentarjih, verjetno bo nad. Pa še nekaj, tako je Nenad govoril, v trenutku zdaj, se pravi, zavestno pojdite, hodite, plešite skozi dan in se vprašajte, ali sem zdaj z mislimi v prihodnosti, ali sem z mislimi v preteklosti. Tako je Nenad rekel. Dragi moji, vse, kar imate, je trenutek zdaj. Čisto vse. In v trenutku zdaj ustvarjate svojo prihodnost. In tudi v trenutku zdaj si lahko s pomočjo vizualizacije zelo pomagate, ali pa meni je zelo pomagala metoda, da sem od 17 dol štela, se pravi, ko so misli divjale, zapreš oči, v mislih 17, 16, 15, 14, 13, do 1. In še enkrat, to vam instant rešitve povem, a Nenad vam je eno povedal, se pravi, zaprete oči, se fokusirate na von, okus, kaj slišite, kaj vidite, če imate recimo odprte oči, karkoli razmišljate o tem, se pravi, grete v sedanji trenutek, ali pa štejete od 17 dol. Se pravi, vidimo se 19. marca ob 5. popoldne v Ljubljani. Prijave za enkrat še na mail planetljubezni@gmail.com. Danes bom v opis dogodka dala tudi od Nenada mail, kar lahko njemu pišete. Nenad ima super skupino, Facebook skupino, v katero lahko tudi vstopite, če se želite pejati metode naučiti in jo predati drugim. Če pa želite njega, da vam pomaga spejati metodo, ga pa kontaktirajte na Messenger, na mail, ko vam ga bom dala, lahko meni napišete, jaz njemu dam, tako da brez izgovorov. Vse imate. Če pa... Sve je na vama. Sve je na vama. Odluka je uvek na vama. Mi pa govorimo res iz izkušenj. On je dal nekaj čez, jaz sem dala ogromno čez, take kar fajne izkušnje sem imela, tako da vam želimo samo pomagati, zdaj pa na vas je.
Nenad, če želijo još nešto reći, možda sam nešto zaboravila. Hvala na svim pitanjima, družimo se i dalje naravno na ovim live-ovima i ja se stvarno iz srca toliko radujem što ću doći konačno da podelim sa vama svoje iskustva i to kako mogu da vam pomognem. I baš se radujem predavanju, jedva čekam i znam da će biti fenomenalno. I ovo je samo jedno, ja mogu slobodno da kažem da je ovo samo jedno prvo u nizu onoga što ćemo Nataša i ja zajedno da radimo. Tako da, samo gledajte I čutite. I čućete. Evo, baš sam se cijela naježila kad si to rekao. Jaz to, a sem hotla kar po srpska, hrvaš govoriti. Se pravi, jaz tega nisem vedela, kaj meni Nenad govori, ne, to nama pride meni neki, njemu neki, nič se ne pripravljamo na to, kar vam delima. Naslednjič bomo pa imela temo, ki bo zelo fajna, smo se že odločila, se pravi o tem, zakaj se pa rečemo, vi ne morate odločiti, da bi prišli na predavanje, ali pa da bi Nenada prosili za pomoč, ali pa da bi se vključili v moj program, kaj so tisti hudičeki, ko vam sprečavajo, ko vam ne dovolijo, da bi v življenju napredovali. Okay. O tem bomo pa naslednjič govorili. Evelin, Aleksandra, Ines, Tjaša, ne vem kdo vse. Ja vam šaljem police svima. Hvala. Živo se vidimo 19.3. v Ljubljani. Tam naj boste lahko objeli, polupčkali, vprašati, kar boste hoteli, tako da se zelo, zelo veselim. Hvala vam. Čau, čau. Čau, Srbijo. Čau. Dio. Slovenija. Čau. Evropa. Čau. Evo, čau, še jaz se poslavljam od vas. V glavnem, želim vam lep dan, krasen dan, sončkom obsijan. Ok, jaz imam še par sestankov, par posvetov, neki coachingov danes, zvečer pa ima moja hčerka folkloro, jo grem gledat, moj sin odpotuje na Sicilijo, ker bo tam praznoval rojsten dan, tako da vam želim res vse lepo in se vidimo v naslednjem liveu ali pa na kanalu Planet Ljubezni, to je moj kanal, na YouTubeu, kjer najdete krasne posnetke, krasne veščine, krasne vaje, metode, korake, ki vam bojo pomagale do sanjskega življenja. Čau, čau!